Dragi prijatelji, na prvem humanitarnem forumu v Sloveniji. Stanje na Madagaskarju je zelo hudo, za revne družine, z številnimi otroci. Težko je verjeti, da človek zmore živeti tako skromno in ubogo. Vojna v Ukrajini je podražila riž in nasplošno vso hrano. Revni državljani ne vedo več, komu naj se zatekajo. Stanje je eksplozivno in sramota za vso mednarodno skupnost, da obstaja taka razlika življenja med severno in južno poloblo in med zemljani. Ljudje na Madagaskarju rabijo delo, varnost in ceste, da lahko kmetje prodajo njihove pridelke v druge kraje otoka. Nujno je treba ustvariti delovna mesta. Zdravljenje je naslednja nujnost. Brez zdravja ni napredka. Vsaka družina bi morala imeti zagotovljen minimalen dohodek, da lahko preživljajo svoje otroke in da lahko gredo v šolo in se učijo. Evropska unija veliko pomaga, ampak bi morala delati z revnimi državami bolj preprosto in ne z kompliciranimi procedurami. V tem pogledu nekaj se mora spremeniti. Glavni cilj je hitra pomoč in ne procedura. Pomagati ljudem, da ne izgubijo upanje, ki bi jih vrglo in peljalo v nasilje. Evropska pomoč Afriki je zelo važna, ampak je zelo počasna. Reveži so zmatrani in siti čakati in čakati obljubljeno pomoč. Je treba bolj hitro ukrepati in pomagati. Vem, da je Evropa previdna pred veliko korupcijo, ki vlada v Afriki in v drugih kontinentih. Ampak nujno je treba najti nove poti, nove rešitve, nove načine, kako pomagati najbolj revnim, ki so na podeželju in nimajo nobene socialne varnosti. So prepuščeni sami sebi. Slovenija pomaga in bo vedno pomagala, posebno misionarjem, ki živijo in delajo sredi ljudstva v Afriki in tistim humanitarnim organizacijam, ki redno in resno delajo med najbolj revnimi na vseh kontinentih. Slovenci imajo dobro srce in radi darujejo in pomagajo. To lahko osebno pričujem, ker sem deležen te pomoči že več desetletij, brez da bi ta pomoč prenehala. Hvala Sloveniji za aktivno in efektivno pomoč. Sporočilo, ki živim in oznanjam že leta, je, da bi morali imeti vsi državljani sveta večji čut solidarnosti in da bi svobodno darovali en del mesečne plače za razvoj, za lačne otroke, da bi se lahko učili in pripravili boljšo bodočnost. To ni utopija, to je lahko realnost, če bi imeli več ljubezni in sočutja do sočloveka in se vsi med seboj spodbujali, da pridemo do tega spoznanja. Sporočilo je tudi, da samo materialno bogastvo ne prinaša pravi razvoj in srečo za človeštvo, ampak zaradi pohlepnosti, da bi imeli čim več in bili močnejši od drugih. Ta napredek, ki ni napredek, ruši okolje in naravo, ker to naravo izkoriščajo in kvarimo brez meja. Na tem področju se moramo nujno zavedati, da moramo spremeniti naš osebni in skupni način življenja, da bi bil bolj skromen in spoštljiv narave in okolja. Vsak politik je navaden in normalni državljan, ki je prosil volivce, da bi bil izvoljen, da vodi, dela in se žrtvuje za ljudstvo in skupno dobro. In se mora danes zavedati, da ne živimo več sami na tem svetu. In da napredek se mora graditi za vse, pravično in enakopravno. In da je nesmiselno kopičiti bogastvo in zapravljati toliko denarja za orožje, za luksuzno življenje in zabavo. Ko drugi državljani sveta umirajo od lakote, brez zdravja, brez pitne vode, brez stanovanja, brez šolstva in vzgoje, brez vsake varnosti in bodočnosti.
ta krivica vpije v nebo. Zato moramo vsi državljani, posebno politiki, iskati nove in hitre rešitve tej krivici in hitreje pomagati, da ne bi zopet prišli v kameno dobo, kjer je vsak človek živel zase in vsak drugega napadel in živel v nasilju in nezaupanju. Ta način življenja ne bo nikdar izboljševal človečanske pravice, bratstvo, sožitje in mir za vse narode in ljudi na svetu. Prijatelji, to niso samo sanje na oblakih. Se lahko uresniči, če je resna in močna volja, da spoštujem vsakega otroka na svetu, da bi imel dostojanstvo in boljšo bodočnost. Prepričati ljudi za pravico, za sočutje in za medsebojno pomoč bo vedno težki boj. Dragi prijatelji, vstanite in uprite se krivicam in skupno delajmo za bolj pravični svet in za mir, ne z besedami in praznimi govori, ampak s konkretnimi dejanji. Naša zemlja je naša skupna hiša, kot pravi papež Frančišek. Varujmo jo in delajmo jo boljšo. Bog vas živi in vsem lep in bratski pozdrav.